Ponovno dobrodošli v Mojči svet. Evo, naslednji intervju, naslednji gost, Dejan Jarič. Dejan, lepo pozdravljen, jaz mislim, da te mnogi poznajo, a ne? Pravno nam živim. Seveda ne bova mogla mimo tega, da si po osnovni izobrazbi zdravnik klasične medicine, ampak raziskuješ tudi holistično integrativno medicino, tako da se mi zdi, da bova lahko imela široko polje za debato tistega, kar smo in koliko tudi sami lahko ne nazadnje poskrbimo za svoje zdravje. Se mi zdi to pomembno v teh časih, a ne govoriti o tem. Ja. Na drugi strani bi si pa želela in upam, da bo imela to možnost, da te spoznamo mogoče tudi nekoliko globje kot človeka. Ne? Si za, Veseli, skočiva, sem za. skočiva v neznano. No, in že prvo vprašanje se mi zdi, da bi bilo nekako povezano s tem, da bi rada te vprašala, kdo je Dejan, ko pade na nek način zadnji zastor na odru tvojega ega z identifikacijami, recimo. To stane, a veš, a nam znaš to ubesediti, ko nisi več moški, ko mogoče nisi niti več človek, zdravnik, terapeut, sin in tako naprej. Kaj ostane? Ja, v bistvu ta brezmejna zavest. Ne. Jaz pač imam to milost, da sem doživel kar nekaj teh duhovnih, transpersonalnih izkušenj, ko dejansko se zavedaš te iluzije, te matrice, ne, da je res vse pač ena igra, no, katero se tle gremo, ena lila božanska, ne, bosanska to. Tako da potem, ko vse to pade, pač samo še sija, ne, in pač enostavno ne rabiš se identificirati več z nobeno stvarjo, ne. Ne s poklicom, ne, ne vem, z izobrazbo, ne s starostjo, ne z ne vem kakšnimi dosežki in tako naprej. Ne. In to je res milost, da se zavedaš teh globih, višjih stanj zavesti, a ne. Vem, da tudi ti raziskuješ to in te to privlači, zanima, in je to res nekaj najlepšega, no, kar lahko doživiš. Ker si onkraj teh mentalno-čustvenih nekih omejitev ali pa telesnih omejitev, a ne, in se samo zliješ pač s to enostjo in samo še si, ali pa te sploh več ni. No. Tako, tudi ta globa izkušnja sem že doživel, da sploh več ničesar ni, samo še izvorno ali pa tisto najvišje pač obstaja. Ne. In je to res tako izpolnjujoče, da te nič materialnega v resnici ne more tako izpolniti kot te taka duhovna izkušnja, ker mi v resnici smo duhovna bitja, ja. Imamo seveda ta telesa, ne, pač, da tukaj izkušamo, okušamo življenje, in v bistvu v tej duhovnosti pa v vseh teh sferah, no, vidim ljudi dostikrat, ki prevečkrat v bistvu na neki ravni, tudi jaz se še kdaj ulovim, da bežimo, ne, v neke nematerialne sfere, ampak kljub temu ne, imamo ta telesa, smo tukaj na zemlji in dajmo použiti to življenje, ne, dajmo na neki ravni pač, ne vem, okušati, gledati sonce, vonjati, ne, vsa ta čutila, ki jih pač imamo, da okušamo, ne, zato smo tukaj, da imamo določene preizkušnje, pač naša duša se je odločila neke stvari predelati v tem življenju, zato smo tukaj, zato smo se našli, zato se srečujemo, ne, pač razne osebe oziroma pač duše, ki si imamo določene stvari za predati, ne. In je to lepo in je to ta čar življenja in v bistvu, ja, zavedati se, da smo ta brezmejna zavest, da smo vedno povezani z verom, da nikoli v resnici nismo bili ločeni. No. To se mi zdi ena taka globoka nit, ki naj bi vsakega človeka vodila čez življenje in da se zavedamo, da je vse prav točno tako, kot je in da je vse tako, kot mora biti. Dostikrat, ko smo v ranah, v bolečinah, tega ne vidimo, ne čutimo ali pa pač je iluzija tako močna, da nas prevzame. Ampak potem je vedno dobro iz globe vase pogledati v bistvu res iz tistega kozalnega nivoja, kot jaz rečem, ali iz tistega najglobega nivoja ali pa še globe nedualnega, da res začutimo tisto globjo resnico. No. In potem je to pomoč, da nam pomaga, da lažje presegamo potem neke te drame zemeljske, ne, ki se nam dogajajo zdaj trenutno tudi. Ne. Tako, no, nekako v tem smislu. Ampak, Dejana, se tebi kdaj zgodi, da še vedno veš kljub vsemu vedenju, znanju, izkustvu onkrajnega, ne, če smeva tako reči, še vedno začutiš to svojo človeškost, to svojo ranljivost, ko se lahko zatakneš v neke določene emocije, in mogoče ne moreš splezati ven, kljub vsemu temu, torej kljub temu, da poznaš tehnike, poznaš načine,
In vendar v bistvu ta 3D matrika tako gosto deluje, da te potegne, da te postrka. Se ti to še vedno dogaja? Ja, seveda. Uh-huh. Jaz pravim, vedno padamo in tudi jaz nisem nobena izjema, padam, seveda. Ne. Uh-huh. Ko se kdaj zaciklamo kakšno čustvo, ko vidim kakšen ozorc, ki mogoče še ni šel čez obdelavo, ne, in se aktivira določen ozorc izpod zavesti. To je v bistvu proces lupljene čebule. No, in ko me ljudje vprašajo, koliko časa to traja, jaz bom to počel celo življenje. Ne. Pač, ker to je proces in življenje je proces, ne. Tako da definitivno ne, pademo večkrat na dan, seveda, ampak potem je pa odvisno od nas, koliko smo pač dvignili zavest, koliko hitro se poberemo, kolikšen je ta reakcijski čas, da v bistvu zavestimo, ne, da se soočimo s tem, da poglobimo realnost ali zavedanje glede tega. Ne, to je tudi v terapijah individualnih pač počnem z ljudmi, ne, pač faze napredka so ozaveščanje, soočanje, poglobljene realnosti, ne, ker brez tega, da mi stvar ozavestimo, ne, je pravzaprav ne moramo razrešiti, ne moramo spucati, je pač v podzavesti, vpliva na nas, ne, v 95% časa vemo, ne, nezavedna prepričanja delujejo, kot je to dr. Lipton dokazal, in ta kreirajo v bistvu naše življenje. Na tistih par procentov, ki imamo zavesti, ne, s tistim pač operiramo. Ne. Tako da je pa res, da z delom na sebi se ta ločnica zavest, podzavest se pač niža, ne, in več stvari v bistvu prihaja na dan in se več stvari zavedamo. Ne. In ko se več stvari zavedamo, imamo pač večjo možnost izbire v življenju. Ne. To pomeni, da dejansko smo zavestni, so kreatorji in nismo več neke nezavedne žrtve podzavesti. Ne. Tako da v bistvu več kot te sence po Jungu pač predelamo, več dejansko bolj smo zavestni tukaj in zdaj. Ne. In vendar se mi zdi, da je tukaj ključno zdaj vprašanje, kako ti pa veš, ko si v procesu ozaveščanja sebe, katera sila pravzaprav te vodi v nekem danem trenutku? A veš, a neka odločitev res prihaja iz ozaveščenega, zavestnega dela tebe ali vendar še vedno na delu podzavest? Če v bistvu imam feeling, da ne morem tega obvladati, to pomeni, da je nekaj nezavednega, kar me drži dol. Ne? Čim jaz to zavestem, imam že možnost izbire. To pomeni, a ne, da lahko nekaj s tem naredim, a ne, s tem ozorcem ali pa blokado ali pa s čustvom, ki pride nekje na površje. Ne? Uh-huh. Tako da potem nisem več nemočna žrtev, a ne? Ampak sem torej zavestni sokreator in potem lahko s tem čustvom vzorcem nekaj naredim, ali ga transformiram, ali ga, ne vem, pač predihamo, ali ga pač s meditacijo ščistam, ne. Tako da v tem smislu, ne, na ta način jaz delujem. Uh-huh. Ok, še nekaj bi tukaj dodala. Zdaj, večina ljudi deluje zelo po principu, a veš, strasti, želja, to, kar nas privlači. In vendar ti privlaki veliko krat prihajajo ravno iz podzavesti. Recimo, da nas tja vodi mogoče tudi ta nezavedna usoda, a ne? Imaš tukaj mogoče kakšen nasvet, kako pravzaprav sam sebe potestirati, da umeta, ne, katera sila je na delu, pa takrat, a veš, ko nas kar vleče, ne, v neke smeri, ni važno, nekaj kupujemo ali se odločamo za novo službo in tako naprej. Ja, dobro je vedeti, no, to je v bistvu tehnika tudi nenasilne komunikacije po Marshallu Rosenbergu, no, da mi ozavestimo tisto potrebo, ki je spodaj nezadovoljena, da nas nekak pelje v nekaj, a ne. Pač vemo, ne, da naša psiha človeška je zelo enostavno narejena, ne, na površini so pač občutki, ne, ne vem, če so naše potrebe zadovoljene, ne vem, če imamo mir, ljubezen, sočutje, pristni stik, varnost, potem reagiramo s pozitivnimi občutki, torej smo veseli, radostni, sproščeni, odprti in tako naprej. Če pa naše notranje potrebe oziroma te potencijali v nas niso zadovoljeni, smo, ne vem, jezni, razočarani, prezadeti, ranjeni, žalostni in tako naprej. Ne? Tako da dobro je vedno ozavestiti, kaj je tisto v ozadju, ne, ki mogoče nam trenutno ne štima. Ne? In se vprašati, okay, kaj mi tle noter manjka, ne? Kaj mi zares manjka, s čim v sebi nimam stika, ne? Ker vse to vemo, ne, vsi mojstri duhovni in tako naprej učijo, da vse že imamo vse, pa ne, nič ne rabimo od zunaj, ja, seveda, super, itak, da imamo, ampak problem je, koliko smo pa tega zavestni, ne, in koliko živimo to, koliko imamo pač ozaveščene te potencijale v nas, ne, ker če so na površini
ne vem, negativni vzorci, nisem dovolj dober, dobra, moram trpeti, življenje moram garati, ne zaslužim si ljubezni, obilja in tako naprej. Ja, seveda, potem bo pač naša podzavest kreirala naše življenje, to kognitivna nevroznanost danes dokazuje. Ne. Tako da dejansko ne, je od naše percepcije, torej našega pogleda, nas in na svet odvisno, kako se mi reagiramo na te zunanje pač držlaje, ki pridejo iz okolice. Ne. Pač imamo svoja očala, ne. Eni imajo rožnata očala, ja, vse je super, ne. Pač ljudje, ki so malo zašli v ta new age pretirano, ne, vsi smo eno, vse bog, vse ljubezen, ja, super. Potem pa en pride do tebe, pa te pač nekaj reče, o, pa si to rekel, ne, tako jo odreagiraš z jezo neko zamero, ne. Ah, koliko si zares dohovan, ne. Ja, to so testi, ja. Ja, to so testi in v real life, ne, jaz pravim vedno tako, ne, poglej pač človekovo življenje, ne, kako ima pač poštimano, ne, vsaj približno odnose, pač poslovno pot, ne, finance in boš videl, koliko je zares naredil dela na sebi, ne, ker najlažje bežati, ne, sem tudi pred leti hotel zbežati v Indijo, pa iti v Enaša, meditirati cele dneve, to je easy, ne, tam kaj dosti trigerjev ne bo, ne. Tako da ne, tukaj v tem svetu, ne, pa vse to, kar se zdaj dogaja, pa vse tlele pa dejansko se pokaže, ne. Ja, mi je vendar všeč, ja. Ja, prosti, mi je vendar všeč, da poudarjaš, da pravzaprav ljudje celo lahko bežimo v duhovnost, v a ne, razne tehnike, a ne? Je lahko tudi neke vrste beg od samega sebe, ironično, pa vendar resnično, ne? Ja, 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 definitivno, ja. Dost ljudi tudi pač pridejo kdaj k meni, a ne, pa ja, pa sem bila pri 10 terapevtih, pa ta tehnika, polna tehnika, pa nič mi zares pomagal, ne, in to je zame že alarm, ne, ko vidim človeka, ne, ki res se noče soočati, ne, in to je problem, ne, ljudje bežimo dostkrat odvisnosti, ne vem, eni imajo nakupovanje, eni imajo spolnost, eni imajo, ne vem, cigarete, alkohol, en drug način je pa najbolj sofisticiran je pa pač duhovnost in pa razne tehnike, ne, je spet ena past lahko, ne, če ni res prizemljeno, poglobljeno delo na sebi, zato jaz res poudarjam, ne, tudi v psihoterapiji, da je pač potrebno se soočati sami s seboj, ne, in dostkrat vprašam ljudi, pred čim bežiš, ne, čemu se tukaj izogibaš? Kaj bi ti manjkalo, če ne bi mogel več igrati igre, ne? S čim bi se mogel potem končno srečati, soočiti, če ne bi mogel več pač biti v tej energiji, v kateri zdaj si, a ne? In to so tiste globe vprašanja za poglabljanje realnosti, ki človeku pač pomagajo, da se mu odpre neko novo polje, ne? Da lahko potem on poglobi zavedanje glede svojega življenja, ne? In potem se pač pojavijo vzorci staršev, ne, prednikov, včasih gremo tudi v karmo, kaj pogledati, ne, pač prejšnje obstoje, vemo, ne, doktor Ian Stevenson je karmo, pač reinkarnacijo dokazal, 3000 otrok je bilo, so se spontano spominjali svojih preteklih življenj, so šli v arhive, raziskovali, vse se je ujemalo, kje so te otroci živeli, kako so umrli, točno ulica, naslov, ime staršev, vse so vedeli, ne, in to ne more biti na ključe za 3000 otrok, ne, to je bilo tudi v znanstvenih revijah, ampak seveda to so potem potlačili, ne, ker zahodni svet ne želi, ne, da se ljudje zavedamo, da smo ta brezmejna zavest na tem kratkem postanku na planetu Zemlja, ne, nekaj kratkih trenutkov z nivoja duše gledano, ne, tako da ja, v bistvu precej globine je v ljudeh, ampak še vedno večina ljudi se zaveda zelo malo, ne, zato pa pač življenje ne more štimati, ne, se tudi ker je podzavest močnejša, ja. Ja, oprosti, se tudi ti zavedaš kakšnega delčka svoje zgodovine, če govoriva o neprejšnjih življenjih, pa ja, lahko to z nami deliš mogoče, da te malo spoznamo še z tega drnovidnega pridiha preteklosti mogoče. Ja, ja, kar nekaj teh pač življenj samozavestov, ne. Dejansko vemo, ne, vsi smo bili že marsikaj, ne, marsikaj smo bili, ne, in dobro, in slabo smo delali, ne, pač. Ampak večina si želi videti samo dobro, je res? Ja, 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 se ne. Ja, da ljudje se bolj vidijo, da so bili princi in princese in rešitelji, ne? Malo manj, da se pa začuda zagledamo v kakšnih vlogah rabljev in podobno, ne? Ja, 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 seveda, ne, pač duša pač gre skozi evolucijo zavesti, ne, pač in v tej matrici pač 3D, kakor si rekla, ne, pač ponavljamo ene in iste zgodbe, ne, dokler nam končno, ne, ne, se nam ne posveti, ne klikne, ne, kaj se zdaj gremo, ne, skozi ciklično rojstvo, smrt, rojstvo, smrt in ene in iste drame ponavljamo, ne. Tudi ti, kaj ponavljaš, tako, daj greva v prakso, tudi ti, kaj ponavljaš, pa lahko z nami deliš, kar bo poučno, mogoče vse za to. Ja,
V enem življenju v bistvu sem dejansko bil kockar in sem vse zagonil, vse sem zajebal, kar se zajeba dal, zgubil družino, zgubil vse odnose, ker sem pač bil v tej odvisnosti. V tem življenju sem potem videl v zavestu ta vzorc, sem imel pa feeling, da mene vsi izkoriščajo. Jaz sem ogromno denarja sem razdal, kupoval ljubezen, kar posojal ljudem, kar tako, kar sem zaslužil in potem sem bil vedno nekak na nuli. In sem to videl, Ja, sem to videl, sem rekel, šit, kjer vzorce je zdaj to, v bistvu, kakor da je bila neka karmična poravnava, kar sem prej pač vzemal ali pa kakorkoli ljudem, sem zdaj na neki ravni mogel vračati. In mi nekako ni šlo, dokler nisem tega vzorca razpucal in ko sem to presegel, videl, kaj sem se šel spremenil pravila igre, sem začel bolj preudarno ravnati svojo življenjsko energijo, ker denar je spet samo energija. Glih včeraj smo bila z Borisom to srečanje, resnični jaz, ki imamo zdaj online delavnico. In smo se glih o tem pogovarjali. In če ne spoštujemo svoje življenjske energije, ne spoštujemo tudi denarja, ki ga zaslužimo. In ga kar razsipamo, ga kar dajemo. In v bistvu na koncu spet nimamo nič. Tako da ni pomembno, koliko zaslužiš, ampak koliko ti ostane konec meseca. Pa tudi verjetno, da če damo, da damo bolj zavestno, se mislim iz ljubezni, se pravi, da je neka milost za tem dejanjem, čeprav dajemo sem te papirčke za karkoli že pač, ne? Tako, ja, energija je pomembna, s katero energijo pač daš, res hvaležnostjo za neko storitev, karkoli si pač, si privoščil zase in je to potem tista energija, ki je pomembna in potem se tudi na tak način vrača k tebi nazaj, Ja, vse samo kruži in je toliko kroka, ne. Bi rekel, da večina ljudi, recimo, da je vred zemljanov tukaj na zahodu, lažje sprejema ali daje denar? Zanimivo, ja. Sprejemanjem se mi zdi, da je večji izziv, za večino ljudi, v bistvu ne znamo sprejemati obilja, ker kao jo si ne zaslužim, vah se nisem vreden, vredna, v tem smislu, v bistvu ne znamo potem sprejeti, lažje pa damo, ja, tako. Lažje pa damo. Večkrat omenjaš, Dejan, da si šel skozi fazo depresije, ne, z njo se verjetno srečuje veliko ljudi tudi dan danes zaradi celotne situacije, ne. Ja, vedno več. Ja, kako bi ti recimo kot zdravnik opisal depresijo, kaj je to pravzaprav depresija? In na drugi strani, kako bi potem opisal depresijo kot nekdo, a veš, ki raziskuje tudi energijsko frekvenčne načine razumevanja vzrokov vsega, kar se nam poraja? Ja, depresija je v bistvu, pač če bi zdaj medicinsko pač gledali, je pač psihična neka motnja, bi rekli, pač medicina to zdaj tretira seveda samo bolj iz fizičnega vidika, kot pač pomankanje serotonina v sinaptični špranji in pač z antidepresivi pač se to zdravi in potem pač se koncentracija tega serotonina pa drugih tudi neurotransmiterjev poveča, ne ta način se človek počuti boljše, ni več žalosten, ni več, ne vem, pač v nizkovibracijskih čustvih. Z globjega vidika, bom pa jaz rekel, da so tukaj v bistvu res v zadju hudi vzorci, doskrat samo destrukcije, samo uničenje, to sem tudi jaz imel, in pa seveda globoka žalost, ki je pač posledica tega, ko človek ima pomankanje ljubezni do sebe. V bistvu osnova je v bistvu res pomankanje ljubezni do sebe in pa seveda potem posledično strah, ker vemo, strah je nasprotje ljubezni. V resnici bi lahko rekli, da je v bistvu strah, oziroma odsotnost ljubezni vzrok za praktično vse bolezni. Ker ljubezen, vemo, je visoka vibracija, strah je nizka vibracija in če pač v telesu primankuje visokih vibracij, oziroma človek nima to zaveščeno, potem dejansko bo zbolel v neki ravni. To danes epigenetika, tudi kvantna fizika, kognitivna neuroznanost o tem govorijo, kako je pomembno, da mi ohranjamo visoko vibracijo, da dejansko delamo vsak dan, ne vem, ali meditacijo, ali jogo, ali dihalne tehnike, recimo tumo dihanje je zdaj dost poznano, pa Wim Hofa, ker zdaj dejansko je bila tudi knjiga izdana. Tako da en človek danes lahko v bistvu spremeni potek zgodovine in vpliva, ni več treba, ne vem, koliko ljudi, ampak en človek, ja. Tako da ja, depresija v bistvu
globoka žalost, ki je pač posledica vzorcev, nisem dovolj dober, moram se razdati za druge, moram trpeti, moram garati v življenju, ne zaslužim si ljubezni, obilja. In vsi ti vzorci, ki jih pač imamo, ne, sem jih jaz tudi imel in predeloval skozi svoj proces terapevtski, ne, seveda nižjo vibracijo, ne, in nas ohranjajo v vlogi žrtve. Ne. To je v bistvu ta prva stopnja, ne, ko pa človek nima stika s seboj, nima tega zavedanja, ne, in v bistvu na neki ravni beži od sebe in se razdaja in pač kupuje ljubezen od zunaj. In na tej stopni zavedanja človek nikoli zares ne bo srečen. Ne. Enostavno zato ne, ker ne živi sebe, ne daje sebe zares na prvo mesto in nima tega globjega pristnega stika s sabo. Ne. In pač sploh ne ve, kaj si želi, živi po pravilih družbe, tako kot se je naučil, ne, tako kot se spodobi, kot je prav. Ne. Seveda družba ga pri tem podpira, se si dober, se si pridem, dober ti gre. Ne. Ampak ta človek je vedno nesrečen, ne, ker nima te globje predstave, kdo on sploh je in kaj sploh želi živeti. Ne. In potem šele, ko se človek malo premakne na ta avtentični nivo, ne, na ta pristni nivo zavedanja, ne, ko začne sebe dajati na prvo mesto, ne, ko začne res izpolnjevati svoje želje, svoje pač, tiste tendence, tisto, kar želi živeti, potem seveda v družbi rataš črna ovca, ne, te mali zločijo, pa se pa ti zdaj greš, ne, si pa malo čuden, ne, ti si pa drugačen. In to fazo treba pač zdržati. A ne? In mogoče se udomačiti v občutku, da smo malo čudni, da smo drugačni, da je to okej. Okay. Ja, tako je, nič ni narobe s tem. Ne? Dejansko pač za večino ljudi še vedno je to čudno, ampak pač jaz sem sprejel, ne? Ni pomembno, kaj drugi misli o tebi, pomembno je, kaj ti misliš o samem sebi in to je tista moč. Ne? Ja. Jaz sem se malo poigravala s to mislijo v angleščini, ne? I'm depressed, ne? In mi je zanimivo, da če pozabiva, kako se ta beseda napiše, se noter men skriva zvočno sporočilo, depressed. Kot da v bistvu mogoče depresija lahko kliče tudi po globokemu počitku, kliče po globokemu počitku našega uma, mogoče, da dovolimo sebi, da se odpočijemo od vseh želja, pričakovanj, samo kar bomo mogoče zadostiti, bi se lahko strinjal s tem. Ja, se strinjam. Ja. Definitivno, doskrat smo bili pač vzgajani, moraš ugajati, drugi moraš ne vem, kaj vse narediti za druge, ne, in smo pač pozabili nase. Tako da ja, definitivno umik vase, vzeti čez za sebe, biti v tem globjem pristnem stiku s seboj, ne, in če depresija dostkrat pride tudi opozoriti, opala, ne, pozabil si nase, kje si, ne, pač jaz verjamem, da duša pošlje bolezen, ne, pač posamezniku in potem se pač mora s tem soočiti, zato ker pač na nekih ravneh ne slišimo takrat sebe in dobimo opozorilo, ne, bolezen je pač opozorilo, da potem nekaj s tem naredimo, ne. Ja, in slišati sebe je verjetno zelo kompleksna zgodba, ne, ni verjetno samo tako enostavna, si moramo za njo čas jemati v tišini, ne, danes nam pa primankuje časa in primankuje nam tišine, se kamorkoli gremo, je pravzaprav ta hrup mest in vsega, kar je človek ustvaril tukaj na zemlji, vse prisoten, ne. Ja, definitivno. Kako ti najdeš ta globok mir, to sem te ravno hotla vprašati, se pravi, da kljub temu, da si mogoče sredi življenja, ne, ki kar brbota, ne, najdeš pravzaprav poravnavo sam seboj in da veš, da si res prišel stik s svojim najbolj avtentičnim jedrom. Ja, v bistvu dostkrat, ne vem, grem v naravo, ker samo sem, se poglobim vase, grem s to vsa telesa, se zlijem s to enostjo v srcu in samo sem. A ne, in takrat res lahko se zune, ne vem, kaj se dogaja, vse ruši, jaz bom še vedno zaznaval ta mir, a ne, ker pravi mir prihaja vedno od znotraj. Ga ne moramo dobiti od zunaj, niti ga nikoli ne bo od zunaj, a ne? Ker zunaj bo vedno nekaj, a ne? Vedno bodo pretresi, vedno bodo stvari se dogajale, ne? Tako da postava ta notranji mir, no, to je tisto, ne? Jaz sem v Indiji doživela nek paradoks, ko sem stala sredi tistih ulic, a ne, kjer vse bobni, a ne. Tam resnično ni tega miru, niti v zunanjem svetu, ne. Pri nas se vsaj lahko še kam umaknemo, da imaš občutek, da slišiš samo drevesa in živalice in tako naprej. Tam je to težje, a ne. In zanimivo je bilo, da eno spoznanje mi takrat pošlo, da pravzaprav v tem hrupu, ko ga sprejmeš, je tišina. Da lahko tudi v tem sprejemanju tega je neka globoka pomiritev, ne, in občutek tišine. Ja, absolutno, ne, ker tisto, čemu se pač upiramo, to raste, ne, temu dovajamo življenjsko energijo upor, ne, in to vedno, ne, to je pač tudi dejansko starodavna modrost, ne, tako da ja, sprejemanje je ključ, sprejeti vse, kar je,
In na ta način bomo šele lahko potem šli na ta višji nivo zavesti, ko bomo vse sprejeli. In to je tista globja resnica. Ne? Ja, ampak kako pa zdaj sprejeti recimo tako imenovane grde stvari v življenju, če smeva reči, ne? Od nasilja do žalitev, grobosti, ki jo je veliko tu na tem planetu. Kako se to sprejeti? Ne se verjetno s tem strinjati, ne? To je nekaj drugega, ampak ja. To sprejeti ponotraniti in objeti v ljubezni tak isto kot lepe stvari. Ja, v bistvu tako je. No. V bistvu vsi tisti ljudje, ne, ali pa pač duše, kaj delajo, ne, večinoma slabo, ne, vsaj 90%, ne, v bistvu iz višjega nivoja gledano so naši iniciatori. Ne. Torej nas prebujajo v tisto, kar mi smo, da se mi zbudimo, ne, seveda, da se postavimo zase, da postavimo meje, da dejansko nekaj naredimo. Ne. Dejansko tudi luciferjani, ne, 90% delajo slabo, zato da nas prebudijo, ne, v tisto, kar mi smo. Ne. In to je spet višji načrt, ne, ampak to za mnogo ljudi ni razumljivo, ne, in pač obsojajo. Ne. Ampak če bomo mi spet obsojali druge, ne, potem smo isti kot pač, ne, ostali. Torej, ja, objet z ljubeznijo, tudi to, ker je v bistvu za en višji namen v bistvu dobro, ker nam pomaga dvigati zavesta. Ne. In tudi tista globja resnica, ne, če pogledamo z tega globjega duhovnega aspekta vsega, kar se dogaja, je v bistvu vse prav, ne. In res niti en ptiček se ne oglasi, ne, brez dovoljenja očeta, ne, in niti en listek ne pade z drevesa. Ne. Res je vse globoko prepleteno povezano v to kolesje tega celotne kreacije, da je to nekaj izjemnega. No. Res, ne, kad se zavedaš te milosti, res samo so vse blaženosti lahko tečejo. Ne. Ja, poanta pa je prit, ne, do čutenja, ne da to vemo v umu, ne, ker se mi zdi, da veliko ljudi stvari razume z tega umskega aspekta, ne, veliko ja, vedo, ja. Citirajo globoke stavke, se pravi neki gurujev in tako naprej, ampak ne čutijo ja. Tega, tudi to, ti opažajo, da smo zakrneli v čutenju, v tem prvinskem ja. Čutenju stvarstva ja. In vse povezano s tem. Ja, ja, absolutno. Ja. Preveč se podarja racijo, ne, v tem zahodnem svetu, preveč samo razum, ne, in dejansko smo pač občutke kar malo zaklenili, a ne, in dejansko ne znamo čutiti več, ne, ampak ja, bolj, kar se človek odpira, več kot dela na sebi naredi, bolje v tem globjem pristnem stiku s seboj, a ne, in potem lahko odpremo, ne, kot bi rekli srce, ne, in lahko začnemo čutiti naravo, čutiti ljudi in je to čist nekaj drugega, potem drugačno življenje. Katera pa je recimo da en tvoja najvišja vrednota, pri kateri ne popuščaš in si vedno brez izjeme zvest? Ja, ljubezen se mi takoj dejansko vklopi, no, ljubezen, poštenost tudi, no, to mi je top, recimo, ne. Iskrenost tudi, da smo pač iskreni drug drugega, si povemo stvari, no, tako da nekako to, no, to mi je nekako najbolj mogoče, ja, ljubezen, iskrenost, poštenost, te so mi top. Ja, je pa težko verjetno biti v tem svetu absolutno popolnoma odprt, iskren, direkten, ja. Ker jaz od sama opažam, da bolj kot sem včasih na trenutke avtentično, tako kot jaz pač vsaj sebe takrat vrednotim, se ljudje ustrašijo te globoke prisnosti, iskrenosti in direktnosti, ki verjamem sicer, da je tudi spoštljiva, ampak se ne pretvarja več, ne skriva se, ne? Ja, ja, ljudje niso navajeni te pristnosti, iskrenosti, ne, ker pač so navajeni vedno si lagata, ne, pač sprenevedati se, pretvarjati se, vemo, obrambni mehanizmi na pohodu, ne, ja. Racionalizacija, intelektualizacija, pač, ne, zanikanje, potlačenje, laganje samo vse in tako naprej, ne, in dejansko pač, če pridejo potem ljudje v stik z neko osebo, kaj je bolj pristna, ne, kaj je že nekak ene sloje, če bule vlušla, ne, je potem to šok za te ljudi, ne, in je ker malo prijetno, ne? Ja, malo meni je prijetno, ne, pa pa zdaj da, ne. Ja. Dejan, te česa še strah? Strah. Včasih se še kdaj kaj vklopi, ja, sicer zdaj je res v zadnjem času redko, ampak ja, mogoče včasih je bil še ta strah, ne, in da bo spet kaj narobe, da recimo oče je zdaj pač bil bolana, ne, ja, kako bo, ne, če bo čov, ne,
kaj se bo pol zgodilo. Mogoče ja, se mi je kdaj vklopil, ne, ta strah neke praznine, mogoče neke zapuščenosti včasih. Ne, to sem imel prej zelo globoko, ampak včasih še kdaj pride. Ja. Tako ja, ker sem dostkrat bil sam, ker sem pač odraščal, ne, pač starši so več ven delali, jih ni bilo doma, ne, pač in dejansko sem čutil eno tako osamljenost, samoto. Včasih pride ta strah zapuščenosti, ja. Kaj pa bi ti rekel, da je ljubezen, Dejan? Tako veliko se govori o tej opevani besedi, o tej emociji, a vendar se zdi, kot da jo razumemo zelo različno. Ja, ljubezen v bistvu tista prava, ne, ki po moje ljudje, ne, nismo še na tej stopni trenutno, da bi znali to vedno živeti, v bistvu odsotnost vseh pričakovanj, ne, to je tista prava, brezpogojna, kot radi rečemo, ne, ampak ja, malo sploh ljudje, lahko tukaj tam... in živimo na zemlji, ker je tako zelo pogojen svet, zato vprašam, kar sili nas ja. Pogojenost, ne. Rabimo sonce, da živimo, to je pogoj in tako naprej, rabimo vodo, polno enih pogojev že v samem temelju. Ja, ta planet Zemlja je pač planet dualnosti, ne, in pač tukaj dejansko smo samo zato, da pač predelamo svoje pač določene stvari karmične odpreja, ne, smo prišli tukaj predelati in potem je pač namen vsake duše, da se osvobodi tega, ne, za dušo je to v bistvu zapor, ne, ni glih, ne, je fajn tle biti, pač naš ego se mal včas fajn, ne, mal uživa, ne, kao življenje, ne, in tako naprej, ampak ja, to ni to, ne, to ni to, tukaj smo pač zato, da se v bistvu osvobodimo vseh teh spon okov in da gremo ven, izstopimo iz te 3D matrice, ne, in da gremo na višji nivo zavedanja in v 5D, ne, ne bi živeli to višjo obliko ljubezni, ne, resnice enosti, v bistvu to, kar že v bistvu smo, pa smo pač pozabili, ne, tukaj pač je pa ta mlinček, ki pa se dogaja, pač transformacija, ne. A mi dovolj, že preberem samo en vers, ki sem ga neke noči zapisala v svoji knjižici Božanski ljubimec, na temo ljubezni. Gre pa takole, velika duša lačnim je dajala, sama brez hrane je ostala, tiho počaščena, v sebi globoko zadoščena, da komu dati je imela. Je mar to ljubezen? Ja, zanimivo, ja. Zakaj sem to prebrala? Namreč veliko zahodnjakov vidim, da vendar le dre na razne seminarje in delavnice, kjer se pač učimo predvsem dajati sebi. In se mi zdi, da pozabljamo na drug aspekt, ne, so pomoči, so čutenja drugega bitja, kjer pač spoznamo, da je drugo bitje enako mi, a ne? Zabar, poprečen zahodnjak daje predvsem sebi, a ne? S čimer mogoče ni nič narobe v neki točki, ko mogoče moramo začutiti, ne, da si niti nismo znali dajati pravih stvari. Ampak je zdaj ta prelomnica, veš, da človek ne gre potem, da ne preuzgaja te duhovne sebičnosti, ki v bistvu preraste mejo dobrega okusa. Ker ne rastemo več, ampak se izgubimo, ne, v pomembnosti. Ja, v bistvu je tako, no, to je odvisno od stopne zavedanja, ker posameznik je, ne, čez na prvi stopni, na stopni žrtve mora najprej sploh se naučiti sebe postaviti na prvo mesto, a ne, pač svoje želje, svoje občutke in tako naprej, in pač prideti sploh v ta drugo stopno, ne, so kreatore svojega življenja, avtentični nivo po Kenu Wilberju, ne, ampak seveda potem, ne, ko pa tudi to izživi človek, pa vidi, da ga tudi to v resnici ne izpolnjuje, ne, potem gre pa globje, ne, na ta subtilni nivo ali pa še globje, ne, na kauzalni, ne, ko pa ja, je pa dajanje drugim tisto, kar ga v resnici osreči, ampak ko daje srca, ampak ne, ne pa, da se razdaja. V stopni ena je človek žrtov, se razdaja in kupuje ljubezen in pričakuje v zameno nazaj, ne vem, ljubezen, sprejetost, spoštovanje, ne, da ga bodo pa cenili in tako naprej. Ne. To je drama, ne, to je drama ega. Ko pa je človek res že toliko zavest v sebe in odprl svoje srce, takrat pa šele lahko v bistvu služimo drugim, ne, in je pa to čist nekaj drugega, je pa brezpogojno služenje iz srca in pa takrat več ne pričakujemo zamejo, ne. Taka je bila recimo Mati Tereza, ne vem, Gandhi, ne, to so bili vsi ti veliki pač modreci, ki so pač že ozavestili res svojo duhovno pot, poslanstvo in so res samo služi temu višjemu namenu, ne. Mati Tereza je rekla, jaz sem samo orodje, ne, pisalo skozi katerega deluje on, a ne, torej Bog, izvor, kakorkoli hočemo reči, ne. In je pač bila samo kanal za to brezmejno pač inteligenco in delovala pač, kar je bilo pač
kar je bilo za narediti, to je pač naredila. Ne? Ja, in vendar, ko pogledamo te velike duše, ne, ki jih omenjaš, Gandija, ja. Mati Terezo, lahko bi tudi Jezusa omenila, ne? So bile to neke velike, tudi trpeče duše. Recimo, mene je presenetilo v filmu Marija Magdalena, spoznam Jezusa in ga uvidim končno kot človeka z novimi očmi. Njegov obraz je bil poln bolečine v vseh spoznanjih, ki smo kot človeštvo. Ne? Kar pomeni, da verjetno, če smeva reči, ne, to veliko dejanje je polno odrekanja. Se ti zdi, da se to vseeno dovolj poudarja v tem svetu, ker se nam zdi, da je duhovnost kot neke vrste zabava, kamor se gremo spočiti, ker se malo predihamo, ne, se malo pocrkljamo skoraj da. Ja, v bistvu odvisno spet, kje človek je, ne, na kateri stopni zavedanja je in kako dojema vse te pač delavnice, a ne, duhovne retrite in tako naprej. A ne. Tako da definitivno pač vsak je tukaj zaradi sebe v resnici, ne, ampak je pa več poti do osvoboditve. Ne. Ena pot je preko služenja drugim. A ne. Jaz imam tudi to pot, a ne, ko dejansko pač s pomočjo drugim tudi jaz rastem, se razvijam, od vsakega se tudi jaz naučim, a ne, ki mu karkoli predam, a ne. In nimajo pa vsi take poti, a ne, nima pa pač pot, da grejo v jamo, pa tam meditirajo sami, ne, celo življenje in je pač to njihova pot do osvoboditve, ne, tako da res vsaka pač duša si je zbrala svojo pot, a ne, in pač vsaka je okej, z nobeno ni nič narobe, samo pomembno je, da smo zavestni, da smo prisotni in da vemo, ne, kaj je naš višji namen v resnici, ne, zakaj smo... Oprosti, ker se prekinja, imaš občutek, ja. Da gremo vse nosi proti istemu cilju, kljub temu, da smo mogoče... Ja. V različnih razredih ta hipa, ne? Ja, ja, definitivno, ne, vsaka duša stremi po pač osvoboditvi, ne, to je pač že v njeni naravi zapisano, ne, ker pač mi smo se enkrat odločili, ne, da bomo izkušali pač ta 3D svet, a ne, in kot duše, pač nas je pritegala ta maja, ne, in smo rekli, ok, ne, bil je tako delček sekunde po Bhagavad Giti, tako pač tam piše, ne, ko smo se pač, da smo imeli vse brezpogojno ljubezen, enost, vse super, ne, pa smo pogledali levo, aha, pa bomo žurali, se zabavali, seksali, ne vem, kaj vse počeli, ne. Ja. In nas je pritegnilo na neki ravni, ne. Kako je to fino, smo, ne. Ja, kako je ja. Fajn, ne, pa smo ja. Prišli sam in smo videli, kako je enega trplenja, mučenja in zdaj nam pa ni več fajn, ne, zdaj bi poslišli nazaj domov, ne. Nam reč, mogoče si dal dobro istočnico, recimo temu, a ne, jaz, ki imam tudi rada Džotiš, recimo planet Venera, Šukra, ne, nas recimo rada v astrološkem smislu med drugim uči, da lahko do razsvetljenja pridemo, tudi z igro, zabavo, ne, ja, Venera ja, ja. Kot planet užitkov, a ne, mogoče so nas užitki pritegnili dol na zemljo, ne, ko ja, užitamo, ja. Ko jemo, ko kaj gurmansko popivamo, se ljubimo in tako naprej, a ne. Ja, zdaj me ja. Pa zanima, a tudi sam čutiš, že užitek ne sme biti naš gospodar, takoj ko postane, postanemo neke vrste sužnji, torej užitek potem ni več ekstaza, ampak je trpljenje. Ja. Ja, ja, definitivno. Vsaka navezanost, ne, povzroča trpljenje, ne. Ego se pa rad naveže, ne, na vse dobro, kar imamo, ne. Ja. Je pa red, da bi še, da bi še. Ja, in bi še pa še, ja. Tako da po starodavnih znanjih je pa res, da radost in igrivost, ta najboljša opisa stvarnika, radost in igrivost. Tako da ja, če smo lahko radostni igrivi, kot mali otroka, ne, se veselimo življenja, potem dejansko je to najhitrejša pot ven iz te matrice 3D, a ne. Tako da, da se ne lepimo na nič, ne na trpljenje, ne na dobro, ne na slabo, ampak da samo res smo radostni igrivi in da dejansko živimo to, a ne, vsakdanjem življenju, kakor se pač da, ne, in v odnosih, in v službi, in pač poslovno, ne, karkoli že pač počnemo, dejansko, da smo zavestni. Ne. Razumem, ampak, Dejana, se ti ne zdi, da sodoben čas, ne, pravzaprav nas med drugim tudi programira in uči, da se moramo kazati kot igrive, kot neskončno zadovoljne in srečne in smo pravzaprav postali mojstri te igre. Da, ja, da ne se kar nekaj... stran pokazali, da smo tudi tista druga stran, a ne? Ja, nekaj je, da igramo, nekaj pa, da smo res taki, ne? Tako da jaz zagovarjam to pristno radost igrivost. Če pa nismo v tej fazi, v tej energiji do nas, bodimo pa žalostni, bodimo pa, ne vem, kar kola, ne, pač tudi nizko vibracijskega in tudi to je v redu, ne. Ti tudi ti, bomo, oprosti, ja. Si tudi ti pustiš, da kdaj zavestno rečeš, bom v patosu, izbiram patos. Ja, ja, včasih, kakšen dan pač nisem kul in ja, grem noter, sem zabubljen cel dan v postli in je tudi to v redu, ne. Ja, ja, ja.
Kvantna fizika razlaga, da recimo obstoja polje neskončnih možnosti. Ne? Epigenetika, ki si jo že tudi omenil, in neuroplastika sta nadalje omenjali, recimo, da znotraj tega polja lahko spreminjamo svojo realnost. Ja. Okay. Zdaj me pa zanima, ali imaš ti občutek, da to res absolutno drži v smislu, da nas vendar v primežu tudi drži karma. Se pravi, da smo v bistvu karmično pogojeni. Ja, karma je v bistvu, ja, karma je v bistvu unfinished business. Ja. Vse, kar nismo podelali, ne, prej pač ja. Imamo te življenje za podelati. Ne, in ko čim mi ozavestimo neko zadevo, imamo izbiro, lahko karma zgine v trenutku. Enostavno nima več pol vpliva na nas, ne, ko mi obvladujemo to, ne, kar smo pač prej naredili. Ne. Dokaj pa ne ozavestimo, seveda je pa to pač materialni zakon, akcije, reakcije, ki seveda pač deluje, dokaj smo mi samo materialno pogojeni in se ne zavedamo teh brezmejnih možnosti, da smo ta neskončna zavesta, ne, da imamo možnosti izbire. Tok časa pač karma ima vpliv na nas, ne, seveda. Ampak tukaj je pa namen naš, da se osvobodimo tudi karme, torej da presežemo vse te astrološke vplive, vse planete, ker planeti so še vedno matrica, ne? In je še vedno omejenost, pač seveda tega 3D sveta, ne? Tako da naš namen je pa, da gremo onkaj. Ne? Ampak ravno to sem te hotela vprašati, recimo matična celica recimo ima neskončen potencial, da se razvije v karkoli, ne, načeloma. Pingvin in oru sta se razvila iz te iste celice, ok, ampak dejstvo je, da pingvin nikoli ne bo oru, čeprav sta oba ptiča. In mi recimo pa skozi epigenetiko, če kdaj prav razumem, učimo lahko ali pa ljudje se lahko napačno interpretiramo, da bomo potem vsi orli, ne? Če si to želimo postati kot, ko bi rekla, tis neizražen svoj potencial. Kako ti to zdaj vidiš, a ne? ja, v bistvu celica seveda je, ima celica, ki ima enak genetski zapis, se v različnih okoljih razvije pač v različno vrsto celice, ne vem. Če je tako okolje, bo kostna, če je tako, bo mišična, če je tako, bo živčna celica, ne. Ampak jaz verjamem, da pač kot naša duša, v bistvu že ne, ki izbere telo, ki izbere starše, v bistvu ona v bistvu odloča, katero obliko telesa bomo mi pač dobili, ne, in se potem inkarniramo v, ne vem, ali v živalo, ali v človeka, ne, ali v kaj drugega, ne. Ne vem, tudi kamnine so zavesta, ne, sicer manj izražena, a ne, ampak tudi so zavesta, ne, in je vse to živo, ne. In vsem tem je življenje, niso se ukvarjajo samo s kristali, recimo, ne, pa zdravijo s tem, ne. Tako da odvisno je pač, kaj pač naša duša ali pa spirit, če globje, ne, izbere, a ne, in tisto potem dejansko živimo in tisto pač imamo za okušati, izkušati v tem življenju, a ne, kar je pač pogojeno tudi z nekimi prejšnjimi aktivnostmi, ne. Ja, ravno to sem te hotela vprašati, a potem mi lahko kot bolj ali manj zavestna bitja dejansko vplivamo, da smo lahko ravno karkoli si zamislimo, a ne. Ker zdaj, če sem je človek, bom verjetno težko ptica, ne. To zato govorim, ker vidim, da veliko ljudi v sodobnem času želi pravzaprav verjeti v to, da so lahko karkoli. Ampak po drugi strani me pa zanima, a imamo kot neka predispozicija, nek zapis, ki nas je vseeno determiniral tudi neke omejitve. Tudi v smislu epigenetike, recimo, ne. Gremo lahko res nad vse svoje gene, vse preoblikujemo, ali smo vendarle mogoče nekje omejeni zaradi zavesti same? Ha, zanimivo vprašanje, ja. To bi lahko filozofirala tukaj dolgo, ja. Ampak jaz verjamem, da pač imamo eno pač pot v tem življenju, no? Tisto, kar smo se že tak prej odločili, ne? Zdaj karkoli biti, da boš iz človeka šel živel, ne, ne, to ni, ali pa ne vem jaz kaj. Jaz tega ne znam še. Ne, jaz tudi ne, tako da ne vem. Čeprav sem včasih veden kot živel, mogoče, to pa res. Ja, jaz tudi to paše, jaz smo manj divji. Ja, ja, en osnovni zapis verjamem, da je za to življenje. Ne? Zdaj, če boš pa res nekaj fajn naredil narobe, ne, boš pa se da lahko padl dol, ne, pa še naslednje življenje, ne vem, spet pač neka mogoče malo nižja oblika, ne, se boš pač inkarniral tam, pa boš izkušal kaj več trpljenja, no, ampak verjamem, da zdaj le smo človeštvo na točki, ki se dviga zavest, kljub samo, ne, kolektivna vibracija se dviga in dejansko pač gremo na višji nivo, ne. Eni malo hitreje, eni malo počasneje, pač odvisno, koliko smo že prej dela naredili na sebi in zdaj je res
tako, no, se mi zdi, da vse, kar smo do zdaj naredili na sebi, se zdaj tisti, ki smo delali na sebi, se nam multiplicira, a ne, se nam dejansko, smo dobili, bi rekli, nagrado za to, ne, tisti, ki niso, je pa še hujše, pa še več depresije, se v zasti kudih stan, pač hodi ven, ne. Tako da definitivno se vse potencira zdaj v teh časih, a ne. Še eno vprašanje bi imela, če lahko, no, res me zanima, ker sem te slišala, da predavaš tudi o epigenetiki. Recimo, da se rodi novorojenček moškega spola, tako v brojstvu se izrazi okvarjen gen na kromosomu X. Kaj zdaj lahko oseba napravi s pomočjo teh znanj, ki jih tudi ti predajaš? Ja, v bistvu tako, no, mi smo imeli že tudi s to tehniko, no, ki jaz tudi delam individualno preko kvantnega polja, smo imeli primer, ko se je že otrok, pač naj bi se rodil z Downovim sindromom, ne, torej trisomija kromosoma 21, in pač smo dali namero v polju enosti, da se pač to popravi, ne, in dejansko res smo tako videli, kako je prišel pač, kako je en krokodilček, ki je pojedal tisti dodatni kromosom in se je rodil zdrav otroka, ne. Ženska je pač prišla prej na preiskavo in je bila zelo velika verjetnost, da bo rodila otroka z Downovim sindromom in potem se je zgodilo pač, da je rodila zdravega otroka. Tako da, tudi take stvari se da, ne, ampak seveda, če je milost z višjih nivojev, tudi ta duša seveda rabi imeti to milost, ne, ne bom rekel, da bo to za vsakega možno, ker določena duša pa rabi izkušati v tem življenju določeno pač ali pač hibo ali ne vem, neko okvaro, ne, zato ker je pač, ne vem, prezadejala dovolj veliko pač trpljenja drugim osebam ali pa karkoli, ne, ali pa se na neki ravni to odločeno in pač rabi to izkusati, ne, in je potem tudi to potrebno sprejeti. A ne, in tudi te starši imajo lekcijo, ne, ki pač imajo takega otroka, ne, in je tudi to neka verjetno karmična zgodba v ozadju. Ampak vendar, zdaj taki starši, ne, verjetno iščejo upanja, ne, iščejo vse možne načine, da bi recimo pomagali svojemu otroku, vse logično, ne. A si se lahko naslonijo na kakršenkoli način na epigenetiko? A veš, to mene zdaj zanima, taka oprijemljiva orodja, načini, kako recimo si s tovrstnimi sodobnimi znanji pomagati, ne? Ja, obstaja v bistvu veliko tehnik, recimo, ne, tudi tehnike meditacije. Mi z vsako tehniko v bistvu aktiviramo, utišamo posamezne gene, ne, in s tem v bistvu se zdravimo, ne. V bistvu epigenetika je v bistvu, epi pomeni nad, torej nekaj, kar je nad genija, ne. Torej geni nas definirajo nekje od 3-5%, to so te genetske res napake, ki se že človek rodi s tem. Vse ostalo se mi v bistvu skreiramo tekom življenja zaradi naše omejoče percepcije, stresa, toksinov, a ne, pač vsega okolja, v katerem pač bivamo, torej okolje je tisto, ki kreira, kateri geni se bodo aktivirali, kateri se bodo utišali in posledično pač povzročili neke bolezni na celični, čist biokemični, fizični ravni, a ne. Tako da definitivno je pomembno, da delamo na sebi, da, ne vem, redno meditiramo, skrbimo za zdravo prehrano, ne vem, gibanje, protistresno delovanje, ne, tako naprej, tehnike dihanja, to vse vpliva na naš epigenoma, ne, in to so dokazali, ne vem, koliko tudi v vdaji Prebujeno srce Slovenije sem imel profesor dr. Metko Ravnik, ki predava tudi študentom medicine, a ne, bodočnim zdravnikom, povezava um, zavest, telo, ne, so delali prav študijo, ne, kako meditacija, različne vrste meditacije vplivajo na izražanje genov, ne, res neverjetno, no, take rezultati in tudi so dali potem kri, ne, pogledati in je bilo wow, ne, nor rezultat, ne vem, ljudi, ki so bili v višjih stanih zavesti v samadiju, recimo, ne, koliko so imeli dejansko lepšo, lepši epigenetski material, kot pa, ne, tisti, ki niso bili v teh stanih, ne, in koliko se je v bistvu popravilo, ne, naša DNK v bistvu na ta način, ne. Imaš kakšen nasvet za ljudi, ki se nikakor ne morejo potopiti v ta alfa stanja, se pravi, se trudijo, vendar so te misli tako močne, da jih ne znajo utišati in se zgubljajo v njih? Ja, v bistvu tehnike dihanja pomagajo, tumo dihanje, starodavna tehnika, recimo Wim Hof ima tudi zdaj precej, je poznan, zdaj je tudi ta knjiga išla, ne, tako da te tehnike dihanja pomagajo, da človek umiri um, da umiri svoje misli, a ne, in potem lažje gremo tudi v meditacijo, ne, tako da na ta način bi jaz svetoval, no, in potem postopno, ne, ne vem, eni že gledajo v svečo, se umirijo, recimo, čist take preproste, preproste tehnike ali pa, ne vem, tudi šport pomaga, da se fizično zmatraš in potem um da mera, ne, se, se tudi umiri, ne, tako da definitivno več je oblik pomoči, ne. Veliko omenjaš peto dimenzijo, Dejan, kaj je peta dimenzija? To je v bistvu
višja zavest, bi rekel, no, eno bistvo polje, v katerega se zdaj nekako premika človeštvo, no, ampak definitivno ne bo to ljudi šlo čez, kakor mislimo, ne, ker bo zelo osko sito, ne, in je že to šivankino uho zelo osko, ne, in brez prtljak, brez druza, ko bomo rabiti skost. A imaš kakšno vstopnico viška? Ni bližen smino, tako da poglobljeno delo na sebi, transformacija podzavesti, edino to nas bo vodilo naprej nič drugega. Zakaj pa bi človek potreboval to peto dimenzijo? Zakaj, a veš, naša duša kliče po njej? Vse ne bodo, a ne, pač eni se bodo odločili, bodo še vedno tle v 3D, a ne, mnogo ljudi je zdaj učilo, a ne, pač bodo šli tudi na planete druge živeti 3D, a ne, dramo naprej, nič hudega, pač, a ne, vsi mi smo tudi toliko življenja, ne, živeli vse to, a ne, in zdaj pa pač določenim posameznikom je že malo dost, ne, se nam ne da več iti te igrce, ne, in smo zavestili, da želimo ven, a ne, pač, to je pač stvar izbire, stvar posameznika, ki se pač odloča, ne. Aha, in kaj potem ti izbiraš v tem trenutku, ker se vsega tega tako zelo zavedaš, delaš na sebi, si postavljam, da ti pa zdaj lahko zavestno izbiraš, kim boš in kam greš? V bistvu tako, no, bom rekel, tudi milost je, no, z višjih nivojev, kje bomo v bistvu prestali na koncu, ne vem, a bom šel na višji nivo, ne vem, iskreno ne vem, pač trudim se, vlagam vso energijo, karkoli pač imam, kar je v moji moči in potem se pač predam in zaupam pač najvišjemu, ne, da se zgodi tisto, kar se ima za zgoditi v tem življenju, ne, tako da v bistvu ta hvaležnost, ponižnost do življenja, to je tisto, no, se mi zdi, kar je najbolj pomembno. Ja, v tem trenutku, ko veva, da je še vedno na zemlji precej kaotično stanje, ne, pravzaprav, ko smo v nekem vojnem stanju, če smeva temu tako reči, so neke izredne okoliščine, ne, se pravzaprav aktivirajo naši primitivni možgani, kako bi temu rekla, ne, strahovi in podobno. Kaj zdaj ljudem svetovati v teh časih, da bi si lahko znotraj dneva res konkretno pomagali in zmogli čez te nižja frekvenčna polja? Ja, te reptilski možgani se v bistvu aktivirajo, takrat gremo v ta boj in beg, a ne, adrenalin, kortizol in tako naprej šibajo po telesu, a ne, in takrat smo lahko, bi rekli, v stresu, a ne, dejansko kri gre v pač periferijo, ne, samo v noge in roke, pač organi, a ne, trup je manj prekrvavljen takrat, ker pač moramo zbežati pred nevarnostjo, ne, in to je čist primitivni živčni sistem, ne, se aktivira. Zdaj, kaj pomaga, kako sem rekel, redna meditacija, tehnike dihanja, šport, zavestno delovanje, ne vem, psihoterapija, delo na sebi, delo na vzorcih, blokadah, a ne, ker v bistvu v zadju so vedno neki programi, zakaj mi vedno znova gremo v ta boj in beg programa. Ne. In to tista stvar, ki jo rabimo v bistvu zavestiti, zakaj sploh mi delujemo na ta način, zakaj nas to še vedno aktivira na nekih ravneh. A ne. Toda, ja. Ja. Hvala, ker si vzel čas. Hvala za to avtentično potovanje, ker si nas pustil še malo bližje. Si upam trdeta, ne? Hvala tebi, to je povabilo. Ja, smo veseli, da ljudje, ki veliko delate na sebi, vendarle pač kažete, da smo ves čas v procesu, a ne? Vedno. In da je to morda celo nikoli končana pot, kdo bi vedel. Ja, lupljene čebule, never ending story, lupmo, dokler ne lupmo, pa pa se še kaj globega pokaže. Ja, srčna hvala. Hvala tudi tebi, res smo bilo imel veselje, včast, tako da hvala. Srečno. Srečno, se vidimo.